Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. V Sloveniji bomo končno po 30 letih svojcem žrtev vojne za Slovenijo deloma popravili krivice, ki so jih bili deležni v preteklosti. Minister Cigler Kralj je predstavil 3 novele zakonov, ki bodo popravili krivice veteranom za nazaj. Prav tako je minister predstavil razmere na trgu dela, ki so vse bolj spodbudne. Bojana Bejovič pa je zagotovila, da bo cepil dovolj. O prihajajočem prazniku dela je pred javnost stopil minister za delo Janez Cigler Kralj. V svojem nagovoru je vsem voščil vesel praznik dela in dejal, da si bo vlada še naprej prizadevala, da bo tistim, ki jih je kriza najbolj prizadela, pomagala še naprej. Na ministrstvu za delo želimo z vsemi ukrepi k temu pomagati, vas vse državljanke in državljane v tem podpreti, tudi delodajalcem omogočiti in pomagati, da svojim zaposlenim to omogočijo. Morda bolj kot kdajkoli minister za delo in naša ekipa in vlada Republike Slovenije čuti, da si velika večina ljudi želi predvsem delati. Trg dela se počasi umirja, številke nezaposlenosti padajo, kar je zelo spodbudno. Spomnimo, v času finančne krize leta 2009 je število brezposelnih pod vodstvom socialnih demokratov doseglo 130 tisoč. V času veliko hujše korona krize pa ni preseglo številke 100 tisoč. Na trgu dela je bilo 26. aprila, torej 3 dni nazaj, v evidenci Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje registriranih 79.462 brezposelnih oseb. Upadanja števila prijavljenih v evidenco brezposelnih je torej dober, je padajoč in z ukrepi gotovo pomagamo k temu, da bi tak tudi ostal. Minister je spregovoril tudi o domovih za starejše, ki so v pristojnosti njegovega ministrstva. Cepljenje starostnikov se je izkazalo za uspešno. Trenutno nove izbruhe okužb beležijo le v 3 domovih. Stanovalci imajo večinoma blage simptome ali pa jih sploh nimajo. To so domovi za upokojence Trbovlje, dom upokojencev Domžale in pa dom starejših občanov Fužine. Vseh 3 domovih se vodstvo uspešno sooča s situacijo, kar kaže tudi upadanje števila okuženih. Posamezni izbruhi v domovih so sicer posledica tega, da cepiva niso 100-odstotna. Pri določeni populaciji, ki ima stike z okuženimi posamezniki, se bolezen lahko še vedno razvije, a v blažji obliki. Posamezni izbruhi so posledica tega, da cepivo seveda ne ščiti 100-odstotno, kar je seveda problem ob slabi kolektivni imunosti, torej slabo precepljenih osebah, ki prihajajo s stanovalci v stik. Končno po 30 letih pa bomo dobili tudi nov zakon o padlih v vojni za Slovenijo. Ministrstvo pripravlja trojček zakonov. Prvi je zakon o vojnih invalidih, drugi pa zakon o žrtvah vojnega nasilja. Novela priznava status žrtve vojnega nasilja družinskim članom po osebi, ki je kot civilna oseba umrla, bila ubita ali more biti pogrešana zaradi nasilnih in prisilnih ukrepov JLA ali organov za notranje zadeve do tedanje SFRJ. Prav tako pa bo država otrokom padlih v vojni za Slovenijo izplačala odškodnino, saj se je v naši družbi vzpostavil fenomen, ko več sredstev namenjamo borcem za neko tujo državo, kot pa padlim junakom lastne državnosti. Predlog je, da se otrokom padlih prizna pravica do pavšalne odškodnine 100 tisoč evrov, približno 20 upravičencev se predvideva, in pa da imajo pravico do pavšalne odškodnine v višini 50 tisoč evrov tudi svojci, izvenzakonski, zakonski partneri teh, ki so padli. V nadaljevanju tiskovne konference je bil večji poudarek na virusu. Dr. Bejovičeva je dejala, da jo skrbijo smrti v starostni skupini od 60 do 70 let, saj te niso potrebne. Vsi ti bi se že lahko cepili in tako zaščitili sebe pred hudo obliko bolezni COVID-19. Umiranje zaradi COVID-19 v tej populaciji v današnjem času v Sloveniji res ni razumljivo in ni potrebno, saj bi se vsak lahko že pravočasno zaščitil s cepljenjem, če bi to le izkazal interes oziroma bi se želel. Slovenski mediji, ki ne zdržijo enega dne brez novih laži in afer, so ljudem lagali, da ne bo dovolj cepiva za drugi odmerek pri tistih, ki so se cepili za AstraZeneca.
To je laž. Cepiva bo bistveno več. Cepivo AstraZeneca bo na voljo vsaj v taki količini, ki je bila potrebna, ki bi bila potrebna za drugi odmerek, verjetno pa še precej več. Na koncu tiskovne konference sta pred kamere stopila še Dejana Poca iz zdravstvenega inšpektorata in Tomaž Pečjak z policije. Oba sta dejala, da se število kršitev in kazni zmanjšuje, vse pa lepo naprošata naj na praznični konec tedna pazijo na svoje zdravje. Praznik dela bo tokrat minil brez velikih organiziranih kresovanj. Za zasebna kresovanja pa se priporoča upoštevanje osnovnih varnostnih ukrepov, če drugega ne, vsaj ohranjanje zadostne varnostne razdalje. Nadaljujemo s podatki o koronavirusu. V četrtek smo v Sloveniji ob 4442 PCR testih potrdili 949 primerov okužbe z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov znaša 21,4% in je nižji kot dan pred tem, ko je znašal 23,3%. Po podatkih sledilnika za COVID-19, ki jih ta pridobi od NIJZ, smo v četrtek v Sloveniji ob vseh opravljenih PCR testih opravili še 31.650 hitrih antigenskih testov. Vse pozitivne izvide hitrih testov preverjajo s PCR testi. Trenutno je v državi aktivnih 9.395 primerov okužbe. V bolnišnicah se trenutno zdravi 626 oseb, intenzivno nego potrebuje 157 bolnikov. Včeraj so iz bolnišnic odpustili 45 oseb, 7 oseb je žal umrlo. Sedemdnevno povprečje okužb znaša 640, kar še ne zadostuje za prehod v rumeno fazo. Najbolj okuženi regiji ostajata Zasavska in Primorsko-Notranska, najmanj okužb pa beležijo v Obalno-Kraški, Pomurski in Goriški regiji. Slovenski zunani minister Anže Logar in njegov japonski kolega Toshimitsu Motegi sta se po današnjem srečanju v Ljubljani zauzela za poglobitev sodelovanja med državama, tako na gospodarskem kot političnem področju. Govorila sta tudi o Zahodnem Balkanu in Indo-Pacifiški regiji. Japonski zunani minister se je srečal tudi s premijejem Janezom Janšo in predsednikom republike Borutom Pahorjem, poroča Janez Hočevar. Japonski minister za zunanje zadeve Toshimitsu Motegi je izbral Slovenijo za prvi postanek na svoji evropski poti, ki bo trajala od 29. aprila pa do 8. maja. V Ljubljani ga je gostil njegov slovenski kolega, oba pa sta se zavzela za nadaljnjo utrditev bilateralnih odnosov. Vesel sem, da sva z ministrom pogledali možnosti za poglobitev sodelovanja na področju gospodarstva. Kot je poudaril prvi slovenski diplomat, je Japonska ena od najpomembnejših trgovinskih partneric Slovenije, kakor tudi investitor v programu spodbujanja investicij in internacionalizacije v naslednjem štiriletnem obdobju. Je bil pa Logar jasen, kje bi se gospodarsko sodelovanje v prihodnosti lahko še bolj razvilo. Priložnosti vidimo zlasti na področju visokih tehnologij, umetne inteligence, avtomobilski in farmacevtski industriji, pa tudi na področju sodelovanja pri obnovljivih virih in zdravstvu ter infrastrukturi. Razprava med ministroma se je dotaknila tudi kibernetske varnosti, sicer ene od prioritet slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije v drugi polovici leta, ki veliko pozornost namenja tudi Japonska. Ministra nista šla mimo sodelovanja na različnih zunanjepolitičnih področjih, pri čemer pa je bila naša soseščina ena od pomembnejših točk pogovorov. Japonska želi pomagati državam Zahodnega Balkana na njihovi poti pridružitve Evropski uniji in pri tem sodelovati s Slovenijo, ki je dobra poznavalka tega področja. Sta pa državnika omenila tudi področje, kjer ima Japonska posebne geostrateške interese. Z ministrom so se pogovarjala tudi o Indo-Pacifiški regiji in ugotovila, da delimo skupne vrednote, da se zavzemamo za mednarodni red, ki temelji na pravu, ključno s pomorskim pravom, za prosto plovbo, za odprto in pošteno okolje, za trgovino, naložbe, zajemnost, krepitev odpornosti in podporo povezljivosti. Motegi je opozoril tudi na pomembno okroglo obletnico, ki predstavlja mejnik na področju meddržavnega sodelovanja.
この管理国は政治経済科技術文化スポーツなどさまざまな分野で協力関係を発展させてきました。本日ロガル外相との間良好な二国間関係を一層強化していくことを確認しました。Japonski gost je pri tem izpostavil, da podjetja iz dežele vzhajajočega sonca pozorno spremljajo slovensko gospodarsko okolje, svojo proizvodnjo pri nas pa ustvarjajo več tisoč delovnih mest. Je pa Logar izrazil podporo Slovenije pri organizaciji poletnih olimpijskih iger ter se mu zahvalil za prispevek pri razminiranju Bosne in Hercegovine, kamor se bo Motegi odpravil po obisku Ljubljane. Visokega gosta pa sta na vljudnostni obisk sprejela tudi predsednik vlade in republike. Pred praznikom dela je za javnost spregovorila tudi predsednica socialnih demokratov Tanja Fajon. V svoji klasični maniri je za epidemijo obtožila vlado, obenem pa z zavračanjem poprave zgodovinskih krivic pokazala svoj antisemitizem. Prav tako se je pokazala kot podpornica kršenja ukrepov, saj je podprla petkove proteste. Več v prispevku Pije Porenta. Medtem, ko se tako Slovenija kot celoten svet že več kot leto dni spopada z virusom, ki terja na milijone življenj po vsem svetu, zdravstvene kapacitete so na robu zmogljivosti, zdravstveni delavci pa na robu izgorelosti, je predsednica stranke SD jasno pokazala svojo podporo sodelujočim na neprijavljenih ter nezakonitih shodih, kjer se množično kršijo pravila, ki jih je postavila stroka. Vemo namreč, da je vlada predlagala zbiranje do 100 ljudi, stroka pa do 10, ne zaradi represije, temveč zaradi širjenja okužb z virusom. Širjenje virusa in posledično smrti zaradi COVID-19 pa očitno predsednici SD-ja niso tako pomembne kot boj za oblast, saj nezakonita ravnanja protestnikov podpira. Veste, shodi so oziroma demonstracije mirne, so temeljna ustavna človekova pravica. In jaz zagovarjam možnost, da lahko ljudje svobodno, kljub epidemiji, izražajo to svojo voljo. Predsednica SD Tanja Fajon je v nadaljevanju pred praznikom dela razodela, da je za epidemijo novega koronavirusa kriva naša vlada in njen predsednik Janez Janša, saj s protikoronskimi ukrepi niso uspeli uspešno rešiti državljank in državljanov pred epidemiološko krizo. Fajonova očitno meni, da je virus prisoten le pri nas in ne po celem svetu, kjer so razmere bistveno hujše. Fajonova je s tem ponovno potrdila svojo staro laž, da vlada ne posluša stroke in to utemeljila z odhodom Marija Fafangla iz strokovne skupine, zamolčala pa, da je vladna skupina sestavljena iz desetine strokovnjakov, epidemiologov, mikrobiologov in ostalih strokovnjakov z področja zdravstva, ter da so vsi ukrepi vlade predhodno dogovorjeni s stroko. Je očitno, da politika ni obvladala epidemije, da se je tudi tista stroka epidemiologi umaknila in da kljub temu, da je najbolj uživala zaupanje javnosti, ni imela mesta, da bi lahko tu bila tista, ki komunicira ukrepe. Fajonova je na tiskovni konferenci pokazala tudi svoj prikriti antisemitizem, saj je predsednika Evropske judovske zveze rabina Menahema Margolina označila za skrajneža in radikalca. Vprašali smo jo namreč, ali bo vrnila ukradeno judovsko vilo, v kateri domuje stranka SD. Več kot očitno je, da bo stranka SD našla vse možne izgovore, da se ji ne bi bilo treba odpovedati v revoluciji ukradenemu premoženju. Jaz sem imela priložnost ta teden obiskati tudi Evropski judovski kongres. Smo imeli zelo dober pogovor, to je krovna organizacija, ki je močno obsodila to Evropsko judovsko združenje, ki nam je pisala, to je organizacija enega radikalnega posameznika, ki povzroča veliko škode judovski zvezi. Tanja Fajon je bila na to izzvana strani večjih novinarjev, če le ne bi bilo modro vrniti v revoluciji nakradenega premoženja. Stisnjena v kot je za rabina dejala še, da je povezan z Orbanom. To naj bi po njenem utrjevalo njeno stališče, da ukradene lastnine ne bo predala. Ta organizacija, ki nam pa je pisala, lahko pa vprašate Evropski judovski kongres, ki mi je zatrdil, je dejavnost enega bolj ali manj radikalnega človeka, ki povzroča veliko težav tudi na Madžarskem, kjer je močno povezan z režimom Orbana in je to, bi jaz rekla, akcija, ki je zelo politična akcija, nažalost tudi akcija proti socialnim demokratom strani predsednika vlade in njegovih podpornikov.
Fajonova je svoj nagovor končala s tipično socialistično floskulo, da je treba ustaviti bogatenje elit na račun delavcev, da je le 1% bogatih, trdi Fajonova. Absurd absurdov pa je, da Fajonova mesečno zasluži 15 000 evrov in je ena najbogatejših Slovenk. Da bi ljudje lahko vsi dostojanstveno živeli, ne samo 1% v naši družbi, da kapital, ki postaja bogatstvo, da te neenakosti, ki so vedno globje, izenačimo. Fajonova iz dneva v dan bolj kaže, da je na čelu stranke izgubljena. Danes je razkrila več dvoličnosti. Kot ena najbogatejših Slovenk je govorila o boju za delavski razred. Kot samooklicana prijateljica Judov je razkrila svoj globoki antisemitizem in kot politik je podprla nezakonito ravnanje protestnikov in s tem pokazala, da ji ni mar za zdravje sodržavljanov, zanima jo samo izključno oblast. Sedaj pa nekoliko statistike. 1. januarja 2021 je bilo v Sloveniji 2.108.977 prebivalcev. Od tega je bilo državljanov Slovenije 1.940.326, tujih državljanov pa 168.651. V zadnjem četrtletju leta 2020 se je pokazal negativen trend, saj se je glede na predhodno leto zmanjšalo število živorojenih in povečalo število umrlih. Prebivalstvo Slovenije je 1. januarja 2021 sestavljalo 1.059.938 moških in 1.049.039 žensk. Delež žensk med državljani Slovenije, ki zelo počasi upada že več let, je znašal 51,1%, med tujimi državljani pa le 34,2% oziroma 57.742 žensk. Ta delež po več kot dveh letih upadanja od 1. aprila 2020 spet narašča. V zadnjem četrtletju leta 2020 se je v Slovenijo priselilo 7.028 ali za skoraj 5% manj prebivalcev kot v zadnjem četrtletju 2019. Odselilo pa se je 5.562 prebivalcev ali za 5% več kot v istem obdobju leta 2019. Število odseljenih državljanov Slovenije je bilo sicer nižje od števila odseljenih tujih državljanov. Kot vsi vemo, se bliža praznik dela. Ko se spominjamo boja za pravice delavcev v Chicagu leta 1886. V kapitalizmu se je prvič oblikovala borba delavca za svoje pravice, medtem ko so bili v socializmu ravno delavski sveti največji zavezniki oblasti. A pustimo zgodovino ob strani, danes naj bi se za delavce borili sindikati. Lidija Jerkič, predsednica največjega sindikata v državi, si je za letošnje geslo sindikata izbrala besedo. Varnost. Varnost na delovnem mestu in varnost zaposlitve. Več v prispevku Luke Gorenca. Rožnik je že več kot 130 let prizorišče prvomajskih prireditev. V zadnjem obdobju je postal celo zbirališče ter turistična prireditev. Po mnenju Lidije Jerkič, predsednice Zveze svobodnih sindikatov Slovenije, nam bo situacija, v kateri smo se znašli zaradi epidemije, pokazala, kako bodo potekala prihodnja praznovanja na Rožniku. Da se vrnemo nazaj k koreninam, ki jih je Rožnik poznal in da postane to kraj zbiranja, delavcev in delavk z mislimi o 1. maju namenjenim praznovanju, namenjeni vsebini praznika, torej delu. Na praznik dela se tradicionalno spominjamo krvavih demonstracij v ameriškem Chicagu leta 1886, ko je Federacija organiziranih obrti in delavskih zvez zahtevala več delavskih pravic, med njimi predvsem 8-urni delavnik. Totalitarni režimi so praznik preprosto ukradli in ga zlorabili v svoje krvave namene. Zveza svobodnih sindikatov Slovenije si je za geslo letošnjega 1. maja izbrala varnost. Naj spomnim, da se vedno večkrat srečujemo s prekarnostjo, z negotovimi oblikami dela in ravno epidemija je pokazala, kako ranljive so osebe, ki delajo v prekarnih oblikah dela. Predsednico Zveze svobodnih sindikatov skrbi, da smo se v zadnjem obdobju preveč sprijaznili s fleksibilnostjo dela. V sindikatu so v zadnjem času več pozornosti posvečali varnosti na delu, zadnjih 30 let pa se trudijo, da bi na novo definirali tudi poklicne bolezni. Zato, ker nimamo urejenega področja poklicnih bolezni, nam po nepotrebnem umirajo ljudje. Če ne vemo, kaj je treba preprečevati, potem tudi ne vemo, kako.
V Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije so med drugim izpostavili tudi socialno varnost, ki jo je potrebno približati vsem, ki s svojim delom ne morejo zagotoviti preživljanja. Zavzeli so se tudi za varno starost, dostojne pokojnine in ustrezno dolgotrajno oskrbo. Si zelo prizadevamo za sprejem zakona o dolgotrajni oskrbi. Zagotovo je to področje, ki ga prav tako čakamo že dolga desetletja. Želim si le, da bi bil zakon, ki je sedaj v pripravi, resnično sprejet. Namreč gre za področje, ki zanima nas vse. Slej ko prej bomo vsi stari, slej ko prej bomo to varnost potrebovali prav vsi. V zadnjem letu je trg dela prizadela epidemija koronavirusa. V prihodnje pa lahko pričakujemo zniževanje števila brezposelnih, saj se bodo s proščanjem omejitev začele zaposlovati osebe v gostinstvu in turizmu. Pomembnost vladnih ukrepov za trg dela med epidemijo je potrdil tudi UMAR. In potrdil, da smo z ukrepi za trg dela in ohranitev delovnih mest pravzaprav vsaj za 2 odstotni točki zmanjšali padec ali pa povečanje števila brezposelnih. Odziven trg dela si je Ministrstvo za delo zastavilo za eno od osrednjih prioritet delovanja. Vlada je od začetka epidemije sprejela že 8 paketov pomoči, pri tem pa je bil velik del sredstev namenjen prav ohranitvi delovnih mest in pomoči gospodarstvu. S pravočasnim reagiranjem smo v Sloveniji tako ohranili na tisoče delovnih mest. Sedaj pa k bolj prijetnim novicam. V Slovenski Bistrici so postavili 9 označevalnih tabel pri obstoječih in historičnih drevoredih in parkih. Table vsebujejo umetnostno-zgodovinske in arboristične podatke, opremljene pa so tudi z zgodovinskimi fotografijami in razglednicami, ki jih hranijo v Zavodu za kulturo Slovenska Bistrica in bistriški knjižnici Josipa Vošnjaka. Na terenu je bila Tatjana Filipič. V občini Slovenska Bistrica so bogatejši za označevalne table, ki stojijo pri obstoječih in historičnih drevoredih in parkih. Opremljene so z umetnostno-zgodovinskimi in arborističnimi podatki, dodatno pa so podprte s fotografskim in slikovnim gradivom, ki ga hranijo v Zavodu za kulturo Slovenska Bistrica in knjižnici Josipa Vošnjaka. Kot je povedal pobudnik projekta Modes Motaln, imajo drevoredi pomembno vlogo in izjemno zgodovinsko vrednost, v Slovenski Bistrici pa jih imajo kar 10. In ko začnemo naštevati, se vendarle vsi začnemo zavedati, da imamo na malem mestu, mali površini, veliko dreves. Preko 580 dreves imamo v Slovenski Bistrici zasajenih v drevorednih potezah in če prištejemo vsa drevesa, ki so samo na javnih površinah, pridemo na številko čez 1500. Kot je povedal Motaln, ki je tudi pobudnik projekta, so se za postavitev tabel odločili, ker imajo drevesa nepogrešljivo vsebino v vsakem mestu. Ker se ljudje premalo zavedajo pomena dreves, so se odločili, da jim drevesa približajo in jim dajo zgodovinski pečat. Včeraj smo postavili table, kar nekaj pozitivnih odzivov je že bilo in jaz sem prepričan, da bi lahko temu zgledu sledilo še kakšno slovensko mesto in tako označilo drevesa. Kajti nekdo je moral to drevo, v kateri senci danes stojimo, nekoč posaditi. Posadil ga je pa zato, ker je vedel, da ga bo nekoč nekdo občudoval. In danes smo to mi. Označitev bistriških drevoredov pa pozdravlja tudi župan. Verjamem, da se bo tudi v prihodnje sledilo tem aktivnostim. Na eni strani seveda tudi o seznanjanju, izobraževanju na tak način, ne nazadnje. Jaz mislim, da to je zelo poučno za šole. Ne. Na drugi strani pa seveda verjamem, da se bo temu sledilo tudi sicer v vseh nadaljnih aktivnostih pri pač infrastrukturni in ostale izgradnje. Drevoredi v Slovenski Bistrici imajo izjemno pomembno vlogo in veliko zgodovinsko vrednost, izjemnega pomena pa je Grajski park. Najpomembnejši park seveda v Slovenski Bistrici je ta Grajski park, ki ima svoje korenine v 17. stoletju. In del tega parka je ta izjemen Belogabrov drevored. Kot pravi Motaln, pa imajo v načrtu še kar nekaj zanimivih projektov, kar pomeni, da se zgodba o bistriških drevoredih, parkih in vrtovih nadaljuje.
Slovenski škofje so ob sproščanju nekaterih omejitev kolektivnega uresničevanja verske svobode podali navodila za izvajanje verskih obredov v 5 rumenih statističnih regijah. Udeležba pri svetih mašah je zdravim vernikom dovoljena ob upoštevanju ukrepov, dovoljeno je tudi obhajanje zakramentov in zasebna molitev vernikov. Število oseb pri verskih obredih na odprtih površinah je omejeno na 1 udeleženca na 10 kvadratnih metrov odprte površine oziroma več udeležencev, če gre za osebe iz skupnega gospodinstva, vendar ne več kot 10 udeležencev oziroma skupnih gospodinstev. Glede na navodila, ki so jih slovenski škofje sprejeli ob seznanitvi z odpravo prepovedi verskih obredov v rumenih statističnih regijah, je udeležba vernikov pri sveti maši dovoljena ob upoštevanju medsebojne razdalje najmanj 1,5 metra, uporabi zaščitne maske, razkuževanju rok ob vstopu in izstopu iz prostorov, v katerih se kolektivno uresničuje verska svoboda, torej v cerkvah. Udeležba pri svetih mašah je dovoljena samo zdravim vernikom, ki nimajo simptomov okužbe dihal, ne kašljajo in nimajo povišane telesne temperature, ter katerih člani istega gospodinstva niso okuženi. Že včeraj smo poročali, da je vlada sprejela načrt za odpornost in okrevanje. V oddaji Tema dneva pa je sekretarka na Ministrstvu za kohezijo podrobneje pojasnila vsebino dokumenta. Slovenija ima sicer na voljo 1,8 milijarde evrov nepovratnih sredstev in nekaj čez 3 milijarde evrov posojil. Posojil Slovenija zaenkrat ne bo jemala v celoti, saj se trenutno ceneje zadolžuje sama. Vlada je 29. aprila sprejela nacionalni načrt za okrevanje in odpornost. Načrt je podlaga za črpanje sredstev, ki so v skladu za okrevanje Evropske unije po pandemiji visoka 750 milijard evrov. Po beseda državne sekretarke v službi vlade za razvoj in evropska kohezijska sredstva, Kirbi Šrojseve, je sama priprava dokumenta težka. Tudi proces, ki ga je bilo potrebno izvesti, je bil zelo zahteven, a je pristojnim kljub temu uspelo najti širok družbeni konsenz. Mi smo sodelovali pri pripravi z 25 direktorati Evropske komisije, če recimo to primerjate s kohezijsko politiko, ki smo navajeni, tam sodeluješ s približno 3 direktorati. Poleg tega smo v razpravo vključili več kot 2000 deležnikov, na večini posvetovanj s temi deležniki sva bila prisotna z ministrom, tako da je bil ta proces res pester. Vključili smo vse od podjetij do občin, do regionalnih agencij, potem tudi seveda socialne partnerje, nevladne organizacije in pa druge. Slovenija ima trenutno na razpolago 3,2 milijardi evrov posojil in 1,8 milijarde evrov nepovratnih sredstev. V prvem koraku bo Slovenija koristila vsa nepovratna sredstva in le 666 tisoč milijonov posojil. Povečanje višine posojil je sicer možno vse do avgusta 2023, zato ničesar ne zamujamo, kot so že namigovali nekateri politiki in mediji. Tu bi rada poudarila, da za ta posojila lahko zaprosimo do avgusta leta 2023. In v tem trenutku ima Slovenija izjemno ugodno bonitetno ceno, na trgih se ugodno zadolžuje in zaradi tega smo tudi nekako preračunali, da je to zaenkrat najbolj varna pot, zaradi tega, ker enostavno za zadolževanje v mehanizmu za okrevanje in odpornost v tem trenutku cena zadolževanja ni znana, ker se niti Evropska komisija še ni zadolžila. Evropska komisija čaka, da bodo vse države članice ratificirale sklepe o lastnih virih in šele takrat se bo lahko sama šla zadolžiti na finančne trge in takrat bodo znani vsi pogoji zadolževanja. In je enostavno v tem trenutku neodgovorno, da bi se šli zadolževati. Finančna podpora bo na voljo tudi podjetjem, občinam in zaposlenim v turizmu. Sami razpisi, ki bodo pripravljeni, so odvisni od več različnih dejavnikov. Predvsem pa od datuma ratifikacije programov vseh držav članic. Prvo kot prvo, kdaj bodo ti naši načrti potrjeni? Za slovenskega konkretno upamo, da bo poleti potrjen. Je pa spet to odvisno od tega, kdaj bodo teh preostalih 10 članic ratificiralo sklep o lastnih virih, ker dokler ga vse ne ratificirajo, tudi nobena država članica niti evra ne dobi. Tako da tu je še veliko neznank. Če bo šlo vse po sreči, kot trenutno vsi skupaj načrtujemo, so prvi razpisi dejansko planirani že proti koncu tega leta. Slovenija se je zavezala, da bo za pridobljena evropska sredstva izvedla nekatere reforme. Med drugim se je reformam zavezal tudi predsednik vlade na pogajanjih v Bruslju. Državna sekretarka Kirbi Šrojsova je dejala, da bodo sedaj izvedli reforme, ki bi jih morali izvesti že 10 ali 15 let nazaj. Mi smo se zavezali k reformam na področju zelenega prehoda, se pravi na 4 področjih,
potem na področju digitalne preobrazbe, na področju gospodarstva, trga dela, izobraževanja in pa na področju zdravstva in pa dolgotrajne oskrbe. In če bomo te reforme tudi izvedli, seveda jih bomo, ker smo se zavezali, bomo potem dobili tudi denar za naložbe, kot so recimo infekcijska klinika v Ljubljani, Mariboru in pa številne druge prepotrebne naložbe. Zdaj so te reforme v bistvu predvidene na vseh področjih, na vseh ministrstvih in se mi zdi tudi nujno potrebno, da obstaja ta strateški svet, ki je sestavljen iz podjetnikov, svetovno priznanih raziskovalcev in jaz tudi resnično upam, da bodo pa najdli praktične rešitve, ki bodo dejansko pomenile korak naprej, ker ne nazadnje za samo področje digitalizacije v tem načrtu predvidenih 400 milijonov evrov, kar ni malo, tako da morajo biti tudi potem na učinkovit način porabljena. V Sloveniji je med drugim nujno potrebna tudi pokojninska reforma, ki jo je pretekle vlade vse teh letih niso jemale resno. Ministrstvo za delo, ki je nosilec te politike, precej na to temo pogovarjalo še v zadnjih dneh, kajti vemo, da je to neka močna politična zaveza, glede na to, da je tudi do zdaj nekako nismo uspeli izvest. Na koncu smo se dogovorili, pokombinirali ta zakon o demografskem skladu in pa naredili nastavke za pokojninsko reformo, za katero smo se potem zavezali, da bi pa res nekje leta 2024 potem bila tudi izvedena. Iz večletnega proračuna Evropske unije je Slovenija od leta 2021 in do leta 2027 na voljo nekaj več kot 3,3 milijarde evrov, z nacionalnim prispevkom pa skoraj 4,6 milijarde evrov. Slovenija je načrt za okrevanje Evropski komisiji že poslala. Na to bo komisija imela 2 meseca časa za njegovo oceno. V najbolj optimističnem scenariju lahko prva izplačila pričakujemo septembra. Poglejmo še vreme. Ta konec tedna bo precej aprilsko. Večinoma bo sončno, vmes pa lahko pričakujemo posamezne plohe. Sledi vremenska napoved, po kateri ne spreglejte prijetne novice o človeški solidarnosti. Jutri bo deloma sončno z občasno spremenljivo oblačnostjo. Popoldne se bodo v notranjosti začele pojavljati posamezne plohe in nevihte, ki se bodo zvečer in v noči na nedeljo razširile nad večji del Slovenije. V nedeljo bo spremenljivo oblačno, predvsem v hribovitem svetu zahodne in severne Slovenije se bodo pojavljale krajevne padavine, ki bodo izrazitejše v Posočju. Pihal bo okrepljen jugozahodni veter. V noči na ponedeljek bo dež zajel vso državo in v ponedeljek čez dan ponehal. Popoldne se bo postopno jasnilo, nekoliko hladneje bo. Dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno, zaključujemo z novico o človeški dobroti in solidarnosti. Filipini niso bogata država. Korona pa je mnoge ljudi pahnila v še večjo bedo. Država je sicer priskrbela nekaj finančne pomoči, a mnogi ostajajo lačni. V tem temnem času je zasijala prav človeška dobrota. Poglejmo. Na Filipinih se je v preteklem mesecu pojavilo več stojnic s hrano, ki podarjena živila in pridelke razdelijo med najrevnejše prebivalce. Nekateri Filipinci so med pandemijo ostali brez službe, finančna pomoč, ki jo prejemajo od države, pa mnogim izmed njih ne zadostuje niti za nakup osnovnih živil. Med prejemniki brezplačne hrane je tudi Juliet, ki se preživlja s pometanjem cest. 41-letna Filipinka na dan zasluži le 4 ameriške dolarje. Doma pa jo čaka kar 8-članska družina. To deljenje hrane je za nas nekaj zelo pomembnega. Zelo nam pomaga. Srečna sem, da nam je to na voljo. Odkar so tu začeli nuditi pomoč, sem zelo hvaležna. Stojnic hrano se je pred približno mesecem dni domislila Ana Patricia Non, ki je na svoj voziček naložila nekaj riža, testenin, zelenjave ter konzeru. Hrane, ki jo je ponudila mimo idočim, je le v nekaj urah povsem zmanjkalo. Za pomoč je zato zaprosila še na spletnem omrežju Facebook, njena objava pa se je hitro razširila in prejela veliko podpore. Message nila yung mga magsasaka party list na parang
Nekaj kmetovalcev je poslalo sporočila, povedali so, da so opazili stojnico s hrano. Vprašali so, ali bi lahko podarili nekaj sladkega krompirja. Ko je krompir prispel, so prinesli še plakat, na katerega so napisali, da je pomoč prišla od kmetovalcev iz mesta Paniki. Jokala sem, ljudem težko razložiš, da reveži niso sebični ali požrešni. Ta odziv me je potolažil ter opomnil, da ne rabim ničesar razlagati. Število ljudi, ki organizatorko zaprosijo za pomoč, se je v preteklih tednih občutno povečalo. Nekateri se do vozička s hrano odpravijo že ob 5. uri zjutraj, takoj ko se sprosti nočno omejitev gibanja. Stojnice so medtem postavili še pripadniki Filipinske obalne straže in nekatere cerkve. Ponekod je ljudem na voljo celo podarjena hrana za hišne ljubljenčke. Masaya kasi nag-contribute yung mga tao and madaming organizers. Vesela sem, saj so ljudje prispevali. Zdaj je tu veliko organizatorjev in donatorjev. Hkrati pa sem tudi žalostna. Pokazalo se je dejansko stanje. Nastajajo dolge vrste ljudi, ki potrebujejo pomoč. Nekateri so iz drugih mest prišli kar peš. Ta pomoč je nekaj, kar ljudje resnično potrebujejo. Organizatorka je povedala, da do prizadevanj vlade ni povsem kritična. Meni pa, da finančnih sredstev namenjenih pomoči trenutno ni dovolj. Verjame, da stojnicami vsaj nekoliko olajša stisko tistih, ki so zaradi krize ostali lačni. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Hvala, ker spremljate Novo 24 TV. Glejte nas še naprej, čez nekaj trenutkov se bo začela oddaja Poročilo iz državnega zbora, zatem sledi oddaja Pregled dneva in zatem še oddaja Tema dneva, tako da bo, tako kot vedno, zanimiv petkov večer. Ostanite z nami, ostanite zdravi. Lahko noč.